Brežice so bile s svojo politiko vedno naklonjene malemu gospodarstvu, pravi Janko Hrastovšek, ki zbornico vodi že 19 let. Mislim, da boljšega soporta, kot imamo, bi si ga težko želeli, kajti v vseh teh mandatih županov, ki so bili, naj si bodo levi, desni, bo zmeri poskrbeno prvo za gospodarstvo, potem pa za vse ostalo. Odkar je članstvo v zbornici prostovoljno, so se njihove vrste skoraj prepolovile in zvestih temu stanovskemu združenju jih je okrog 300. Najpogostejše vprašanje tistih, ki so odšli, je bilo. Kaj pa imam jaz od tega? Ne? In to je zelo preprost odgovor. To, kaj iščeš. Vse, kaj rabiš, dobiš na zbornici. Naj si bo to strokovni nasvet, naj si bo kakšno izobraževanje, naj si bo tudi letovanje, zato imamo tudi zelo lepo poskrbljeno z počitniškim domom v Grebašici pri Šibeniku. Tako da marsikaj lahko dobiš, če iščeš. Če občina s svojo politiko, kolikor je pač pristojna, podjetnike spodbuja, država njihovih pobud za ustvarjanje boljšega podpornega okolja ne upošteva, pravi predsednik Obrtno-podjetniške zbornice Slovenije. Nik z drugega ne želimo, obrtniki, podjetniki, da imamo takšno gospodarsko okolje, kot imajo napredne evropske države. Predvsem iz razloga, da bomo se lažje razvijali, lažje zaposlovali in seveda tudi svojim zaposlenim dajali normalne plače, da bodo lahko normalno živeli. V krovni zbornici je okrog 25 tisoč članov najrazličnejših poklicev od storitvenih dejavnosti do inovatorjev. Na jutrišnjem podjetniško-obrtnem sejmu v Brežicah, ki ga organizira zavod ZPTM, si jih bo predstavilo okrog 100.